Slovenija je bogatejša za nov prevod svetega pisma iz izvirnih jezikov ali tako imenovane jeruzalemske izdaje. Knjižna izdaja novega komentiranega prevoda svetega pisma je sad uspešnega dolgoletnega sodelovanja mnogih ustanov, strokovnih skupin in zavzetih posameznikov. Menim, da ta izdaja ni pomembna le za splošno dojemanje teologije v slovenskem prostoru, temveč je pomembna tudi za razvoj slovenskega jezika. Novi prevod svetega pisma v slovenskem jeziku je začel nastajati 10 let po tistem, ko je pri svetopisemski družbi Slovenije išel standardni prevod svetega pisma, ki je bil prvi ekumenski prevod svetega pisma v slovenščini in 7. prevod svetega pisma v naš jezik. Nov prevod standardnega prevoda ne ukinja, pač pa ga pomembno dopolnjuje. Ob izidu celotne izdaje novega prevoda svetega pisma, tako imenovane jeruzalemske izdaje, izražam veselje in hvaležnost. Veselje, da imamo to izdajo z uvodi, opombami in ostalimi dodatki in s tem nove možnosti molitvenega branja Božje besede in študija svetih besedil. Hvaležen sem, da je ta velik projekt zaključen in se bo lahko Božja beseda na bolj razumljiv način prenašala v naše življenje. Kot je povedal dr. Jože Krašovec, je glavni doprinos jeruzalemskega prevoda svetega pisma njegova doslednost pri sledenju izvirniku, ključno z besediščem, besednimi zavezami in slogom. Ob tem so upoštevali slovensko prevajalsko tradicijo in se v izrazih, ki so del naše kulturne zapuščine, navezali na starejše verzije. V predgovoru in v glavnem uvodu naš novi prevod svetega pisma nudi izčrpne podatke o okoliščinah, o postopku nastajanja in o značilnostih tega obsežnega in zahtevnega dela. Prvi je svetopismo v slovenščino prevedel Jurij Dalmatin, za drugi prevod je v letih 1784-1802 poskrbel Jurij Apel. Tretji je nastal v letih 1856-1859, pobudo zanj pa je dal ljubljanski škof Anton Alojzij Wolf. Četrti prevod je nastajal v letih 1870-1898 ob sodelovanju jezikoslovca Frana Miklošiča ter pisatelja Josipa Stritarja. Podobno kot Francija in veliko drugih držav, ima zdaj Slovenija 2 komentirana prevoda, ki so veliko pogledi dopolnjujeta in tako bogatita naš verski in kulturni prostor. Kot pravi, bo knjiga zadovoljila želje mnogih bralcev po Božji besedi, prevod pa bo kmalu pokazal daljnosežne posledice svoje edinosti. Jeruzalemski prevod je izšel v sozaložništvu Slovenske škofovske konference in založbe Družina.